Dobro jutro, dober dan, dober večer, kadarkoli nas poslušate, dobrodošli. Danes se pogovarjam s komikom, ki ima kar nekaj odrskih izkušenj, izkušenj iz televizijskih zaslonov in pisanje skečev, igranjo in povezovanja. Ni da ni z nami danes, Gašper Bregan. Živjo, Gašper! Živjo, živjo, vse, ki se vam da to gledati. Ja, stari, na tem mojem spletnem kanalu YouTube in podcastih, kakor jih vendevam, ampak v tem kasneje več, si ti najbolj gledan, ne? Najbolj gledan komik. To ti dosti povem v ljudeh, ki so v Sloveniji, da jim je tole najbolj zanimivo gledati na tvojemu kanalu. Ampak ja, Več ugledu ima unajem pogovori z Ajdošne, kakor pa mrskira oddaja Femičev na YouTube, ampak res pa da tudi streamate, tako da, kako je lepega pripravljate s Femiči? Ej, da smo merch naredili, merch nam je ratalo končno narediti in zdaj imamo ne, 3-4 majice, pol imamo pa še neke posterje, da se bo pa to dopolnjevalo pa dajalo več robe vsak mesec gor. Ampak, glej, za enkrat smo sam, da smo naredili za Božič, lahko ljudje kupijo, ki s tem, ko nakupite, mi plačamo kapitana, pa morda bomo še kakaj luči kupili, pa morati kak boljši studio, kdaj je dobili, pa tek. Tek da ja, pač probamo malo zapelati v komercialne vode, pa sponzor išemo, zdaj imeli smo enega, imeli smo te, kaj se že, Memory Canvas, ki jih pač omenim, zato, ki sta tukaj fajna bila iz Maribora, ste en par, ki dela to popovdne, zdaj bomo imeli še enega sponzorja. Pa bomo pa videli, če bomo kjer ga redim, ga dobili, bilo super. Jaz bi red, kakaj bor mašine ali pa vitle prodajo, zato, ker mislim, da je to naša publika. Lahko pa tudi prodajamo, mislim, ni da ni, lahko prodajamo tudi kakršnakoli drugo stvar, recimo za ženske, ki polovica naše publike, ki nas poslušajo, so tudi punce, tako da kakaj make-up stvari, to ti povedo, skoliko vem, jaz v make-upu, da rečem make-up stvari. Ampak ja, to je to, nadaljujemo pač od doma, ker imam, ne moramo imeti gostov in se moramo pač tega držati, da ne plačujemo za brezvize kazni, je pa pač kar je. Ja, super, ne, pozabo si povedati, da ste dosegljivi tokrat tudi na spletu. Kaj tokrat? A mislim, na spletu smo dosegljivi, a ja, ja, imam merch, prodajamo na femiči.si, ja, tam nas dejte obiskati, imamo tudi Instagram stran Femiči, pol imamo pa itak podcast Femiči, ki je na iTunesih, pa na vseh teh kanalih, ki so za podcaste, pol smo še pa na YouTube in zdaj smo že kar, mislim, da imamo poprečno, moj se je že, upam, da bo do decembra 15 juri poprečno ogledal na epizodu, no. Mislim, do konca decembra. To je zelo lepa cifra. Une grafike, ki sem enkrat polet kazal, tam v Činčini, ki smo bili, a to so zdaj na teh majcah in šalcah in karkoli prodajate? Ja, po moje, da sem te kazal, a si Volk, pa Pizl Grič, pa kaj še, pa še Femiči, pa jebač iz Mariborom, ko si tri prste voha. To so za enkrat te logo, te gr na majcah, oziroma te grafike. To za enkrat prodajamo pa šalce, in to na meni dela iz Primorske, nismo šli preko Ecija, pa kje drugega, tako da, zaenkrat to prodajamo, probamo nekaj dobiti tuk, da ti saj malo čas poplača, pa donacije nam deva in sem pa tja, kjer ozančno mi je. En moj bivši cimer mi je dal, je nakazal 20 evrov, Žiga, Ravšel, hvala ti. Evo. Ja, super, pa lahko še one optike omeniš, ki so vam nekih zelenih mostov nakazali, kot ste rekla v odaji. Kaj je omenil? Noš nekaj vedeti, jaz ne gledam odaji, ki smo jih že posnila, sem pa tja grem komentarje prebrati, ampak kaj je omenil, da je že omenil, kjer ga sponzora, da ima Mila Papič, kaj se ne spomnim. Ne, sam nek optik je hotel donirati, pa vam je pa kar nekam keš nakazal, ne vem točno. To pa ne vem, to pa pojma nimamo, o čemu govoriš. Ma nekaj je bilo eni predprejšnjih oddaj, sve ni važno. Ampak, greva kar naprej lahko. Komiki se ful težko gledamo za nazaj, a zdaj, kukor se boš pripravljal na nastope, boš pogledal svoje stare posnetke, a?
Unih nam gledajo, zato ker tiste, kar imam posnete, itak ne predvajam, mislim, ne predvajam več, ne delam več, ampak unih, kar imam pa na telefonu, sam zvok posnete, tiste sem pa poslušal, ker zdaj decembra imam ene dva taka, rekel, nastopa, da sta prav nastopa, da je prek Zoomsu ali pa, oziroma prek Zooma, ne Zoomsu, prek Zooma, ampak je vse brez publike, ampak je v studiju, ustalo pa itak delamo to Saša, kaj že, a ti to resno, ki je pa v bistvu taka impro vdaja, ki je Saša sestavil in je super za firme, lahko sodeluje ljudje doma, zato ker je težko je nastopiti prek Zooma ali pa prek Skype-a, pa kakorkoli, zato ker nimaš odziva, ljudje so vsak posamezno doma in nimaš te energije, ni te, kako bi rekel, te magične energije stand-up kluba, pa kar cool. Ja, Sašo ima kar dobra ideja, res tega ne veš, je podcast, kakor ga delata s kolegom Novakom, ne? Ja. A kaj pogrešaš te bivše Femiče, se pravi, tje dva junaka in še Celca? Čakaj, jaz ne zdaj, a ti to resno je šov, ko ga prodaješ, dobro si rekel, da je to podcast, ko ga imate, a ti to resno je, oprosti, čakaj, če pogrešam. Ja, Celca. Celca, pa te, veš, da jih pogrešam, mislim, pogrešam da neke miro, vsak je šel svoj pot, ampak Celca spod nisem videl že full cajta, pa je v bistvu živi ven z Ljubljane tudi, pa ima že familije, tako da itak se veš, kak je, ono, če imaš enkrat familije, daš vse malo na stran, ko imaš svoj, ja, vem, ja. S kjer mi se ukvarjaš dovolj, ampak mislim, da je kar aktivno, on piše za Godlere, neka risanka dela, zdaj ne vem, ali to gledam ali ne, ampak Cel zdaj nekaj že objavljati posamezne klipe, jaz bi red videl risanko, celo risanko, ki me zanima, kaj dela. Kako risanko pa dela, mora biti kaj tazga, kukar F is for Family, Bilbera? Ne vem, ful na tega, Family Guy sliči, ampak jaz smo zaupam, no. Maš pa nekaj, kaj jaz sem pa te gledam, ne vem, če si videl na YouTube, imaš ene modele, ki se sprek morja, skoče in dela iz slovenska risanka, ena risana, animirana serija slovenska, ki je tako ful je osnovno risanje, ampak je čist sprejemljivo, važno je, da se dela, jaz to sem pa te pogledam, nekaj sem imeli o Vardi nek skeč in je bil ful smešen manj. A slučajno veš, kako se temu reče, ker neka risanka sprek morja YouTube iskalnik ni toliko mogoče. Ne, slovenska risanka, mislim, da je. A ja, prav to, super. Ja, super. Ja, ja. A ko pa tale oddaja, kakor je delata Džamastagič, pa še un kolega na kitari, no, kakor sta imela skupaj tudi šov, pa sem zdaj pozabil. Jure in Mark, gozna, to je super, ja. Stari. No comment. Odlično. To je bil Gašper Bergant, ne, zemljala se, no comment, to je rekel Boris Kubal, ki sem ga zanič vprašal, kako je bilo režirati vašo igro. Ja, evo. Ne, to je nerad karkoli povem, če ni pozitivnega. Ni moj cup of tea, ampak je pa, veš, kjer mi je bil, kaže talek iz ta velik pubec, ki je računovodja, ne? Baloh, Mateoš. Baloh mi je fantastičen bil. Baloh, jaz bi zamenil, da je Baloh v glavni vlogi, ker Baloh je manj taka pojava, da ga ne moreš ga kar tak spregledati. Baloh mi je bil fantastičen. Ko Baloh in ta njegov balon od sprede deluje, jaz ne vem, kaj je. On je za moje pojme pred kamer en redkih, ki ima velik vamp in veliko fukabilnost hkrati. Ne vem, zakaj. Ambaš ti čudne fetiše, morda. Ni fetiš, sem te gledam iz vidika gledalcu, ali pa morat nasploh režije, bomo rekli, ne? Da mi ful mi potegne, veš, ko vidiš nekaj od človeka, ki je tak, aha, ta pa ima nekaj, kar je ful zanimivo. Ja, to je zelo lepo. Umenjam te naše kolege, ker vedno pride kak nov sledilec sprav, ne? Tako da pete si pogleda. Mislim, to, jaz sem rekel no comment, zato ker sem rekel, ni moj cup of tea, ampak to ne pomeni, da je kakorkoli, da ni dobro. Evo, najbolj političen odgovor, kar ga lahko dam. Politično korekten. Što je tako kot humus? Ali imaš rad humus?
O, obožujem humus. A pičko materno. Ja. No, a če se naješ, kar je normalna stvar, recimo? Kečap, se še nikoli nisem kupil in se ga nikoli nam... To je ena stvar, ki je, naprimer, nikoli niti ne potegne, da bi se dal na karkoli gr kečap. Tudi, kad delam pizza, delam iz pelato direkt. Nikoli kečapa ne uporabljam, razen, če ga dobim na tru McDonald's burgeri, ki se mi ga pa dela za luštr, da stari, jo. Vzal sem šel tle, pri BTC imamo McDonald'sa in sem za voho, ta pomfri, pa to svinjarije, odpohanje in sem se prav stavil in voho v sebe vlekel, ki je tako ne smeš, ampak tuk bi rad. Ja, le, prepovedane stvari so najslajše, pravijo, ne? Prepovedane stvari so najslajše. Tako. By the way, zdaj bomo tekmovali, kjer ti bo za rojsten dan nabavil večji paket kečapa, narbrž, ne? Jaz sem itak tak šalobajzer letos. Upam, da bo že minila tale, da mislim, da bo saj cepivo do februarja za to korono, da mu lahko praznovali, ker jaz do zdaj 3 leta zapored sem zdaj, nisem praznoval svojega rojstnega dneva, jaz pozabil na moj rojsten dan, pa sem res mislil, da bom letos naredil, pa da bom v dojka spekel, pa da bom lepo povabil vse, da se vdalo prespet in ne vem, kaj bo zdaj s tem, no? Ampak lej. Ja, v dojka spet, pa na Instagram dat. Na zadnjih sva se menila, si tekmoval še s pižamo, glede sledilcu na Instagramu. Z ga zdaj že dohtel? Mislim, da sem ga prehitil. A si ga? Mislim, da ja, ja. A, stric bedanc bo treba, ali kaj, se ne vem, kaj tam je pižamo. Stric bedanc je. S tema, da on ima ful bolj intelektualne in poučne story in objave kot jaz, tak da mislim, da Če kuamo nov težko več sledilcev dobiti, je to pižame, ne? Ja, ker Slovenija je res polna intelektualcev, sam prebereš komentarje pod kjerokoli novico na kjeremkoli spletnem portalu in vidiš, da jih je res milijone. Isto kot intelektologu. Tako, pa vse to so isti ljudje, stari, ki te komentarje piše. In se jaz vidim tle pod Fejmiče, kot spolje, ki piše je, eni so res onak, ki ne veš, kaj da fakt je dogaja, da se vsaka ne dela, ali pa se bo to vsedeš in začneš pisati neke bedarije od spode, ki je, ne vem, to so zelo, zelo zanimivi ljudje. Ja, temu se reče vajni gledalci, ne, oziroma vaši gledalci. Ne? Ma ne, mislim, sem tudi specifičen, imam 3, ki bojo vedno komentirali, ne glede na to, kaj je. Boj vedno šimfali, pa je tako star, pa pač nekaj gleda, jaz ne vem, zakaj te, če te tak, te že ne mod tuk, a veš, ampak vem, da so to isti ljudje, ki gre po 24 ur, pa na MMS, pa še kam drugam, pa komentiraj tam stvari. Glih sem gledal en pogovor z enem komikom, ki je imel dvoštevilčne oglede na YouTube, tako da, ampak je rekel, da glih ti hejteri so mu naredili ful veliko reklamo, ki je pol šel na Drybar in je imel pa tam pač milijonske oglede, ne. Tako da vedva tudi povzivata v bistvu vse, da komentirajo vaše, ne, prispevke. Ja, zato pa te dvigne, temu tismo algoritma, a ne, vse iste je, to mi je vzanič Aleš lih razlagal za te storije na Instagramu, da cela poanta tega je, da ti za algoritem čim dlje zadržiš ljudi na Instagramu in potem te šel pa bolj naprej, ne, pa te da v to poziciji, ki si zmožen več ljudi dobiti, a ne. Ma ni jasno, stari, lih, v dvom sem gledal ena slovenska estradnica, ki ima tako skoraj 100 jurjev ljudi. Pa vse, kar dela, je to, da se zdarili slika. In te gledam, eno, kak res dobiš te ljudi? Kot prvo, jih hočeš, oziroma, kako sploh obstaja 100 ljudi, k isto misli, k ena bejba, ki je bila aktualna 2001. Recimo, ful mi je, vse se ne da bi se ukvarjal ful s tem, ampak tak ni mi pa jasno, ka fulk vidi v enih, a ne? Ne, kaj tega, veš, gledaš pa stek, ok, tam ima nek, ne rečemo, nek content, ali smešno, ali seksi, kar cool, pa vidiš pa to, ki je samo, en statement, ki sem ga
prevedla na Google, bum, pod slike, zdaj sem v kopalkih, ampak važno je, da ne pozabiš na starše za Božič. Tle je moja guza. Kaj je točno koncept tvojega sporočila oziroma življenja? Ampak gori. Ja, to je drugač dober. Spremljam tudi nektere, kakor igrajo in učijo kitare preko YouTube-a. Ja. In je prav pojav, kakor so zelo prsate mledenke zelo odprtim dekoltejem, najbolj popularne učiteljice kitare. To je imam govoril moj bivši trener, oziroma še nadaljni trener, Gašper Simčič, ki je rekel, stari, fitness je rato pornografija, ne? Ker je tako vse, za kar se zdaj gre, je, da delaš skvote in se snemaš, ko skvote delaš gor na kamera, zastopiš, ti gledaš, karkoli s fitnesse povezane, imajo vse ce košarce. Od kdaj je to, te muskulature ne moreš nabildati, to lahko kupiš. In riti se kupljene, frisi se kupljene, samo da čim bolj zgleda, veš, kaj tak. To niso večna trenirana telesa, ampak se totalno umetna telesa, ki dvigne 2 kg. To je bizarno, je ratalo. Ja, jaz sem bil nekoč član fitnesa Tabor, ne, tukaj je en izmed najstarejših fitnesov v Ljubljani in tudi uprema noter je fantastična, še iz socializma. In dela. In noter hodijo star ljudje, pa mlad ljudje, kakor niso, ti je nekaj Instagram fore, ja. Ne. In stari, posluša se rock'n'roll in je the best. Tako da fitness Tabor priporočam, kjerkoli se bo odločil, pa ne ga zjebat, mi slučajno. Kam pa ti hodil k tem, a je mu ta majster posebno mučilnico? On ima svojo posebno mučilnico, oziroma jaz ti moram reči, da sem ful uživa pri njemu. Sem pol sem pruh dobo in zdaj ne moram, da hodim tle v kol, kukor lahko. Ne moram njih nekako dvigovati, moram čuvati, zato ker čakalna doba za pruh v Sloveniji 2 leti. To še čakam, če bom lahko karkoli zrihtal, ki je druge. Na konc zmetek moj bi samo plačniške, da nam te bule gledal. Ampak hodil sem tle, za Bežigrada je, Fit 99, je, ne bom pogledal, če ga že omenjam, a je Fly 99, to je Gašper. Meni je bil zakon, če se odkrite, zato ker je res videl, za kaj se gre. Ja, super, super, ampak ni te mogel pa varovati pruha, ne, in tvoje neumnosti. To pa, mislim, niti ni bil on kriv, to sem bil jaz kriv, plus to, da sem genetska nagnjen k temu, ker sem že en pruh imel. Večino moških v Sloveniji je že imel pruh, smo bili mehen, ba jak se dereš, da se to rado zgodi. Ne vem, jaz ga imam zdaj, da meni je pregledal, na eni strani ga imam, na eni se mi kao je začetek, tako da mogo biti na obeh operirane. In to je še razoprna, stari moj, ki se spomnil, ki sem bil 12 let star, ki sem bil to operiran. To ni najbolj prijetno, ni pa spet najhujš, sam smejati se ne smeš, tako da. Ha, ker je ful dobro za komika. Ha. Ja, mislim, se bom pač gledal komike, ki mi niso ljubi, pa se nam smejem. In smo že glih pri ustavi ime slovenskega komika, ma ne, sem mislil reči Papič, sam Papič je smešen. Ne? Papič me preveč spravo smeh. a boš kaj nam povedal od vašega boga, skritega človeka za kamero, ki si niti na upa stop na intervju, zanj sem ga klico, če pride tole en pogovor posnet, pa je rekel, raj ne, aj grd. Ni grcem, je pa čist drugačen, ki se ga predstavljaš, a ne. Jaz sem malih vzanič napisal, da počas bo se mogel začeti podpisovati pod komentarje, ki jih odpisuje. Ker če gledaš YouTube komentarje, karkoli se od spode napiše, ponovadi Bog kapitan to napiše. In če sem vzanič gledal, pa tako, čakaj, se ta dva kregata, se ne. Ne vem, zakaj ni vatej pred kamero. Zanimiv, zelo zanimiv je, fascinantni model je kapitan. Zelo, kako bi rekel, predelo picajzerste, ona res ve, zakaj se gre in tudi zelo, zelo zahteven, da se naredi tak je treba. In drugač pa delo eni firmi, kot nekaj, načrte riše, kaj. Mislim, zelo je izven našega foha in hkrati v njemu. Ful je fascinant. Mene je žal, da ni prišel intervju, ga bom probal prepričati.
No, tega, ker enkrat se spomnim, da ste v preteklosti, tako 6-7 let nazaj, že nekaj imeli en pogovor, dosegljiv še vedno na spletu na YouTube. Mislim, da je, ja, a že snemaš. To je bil prvi podcast, ki smo ga probali, jaz kapitan po Purki in je bilo, to je bil tudi zelo zanimiv koncept, ki smo ga naredili in tudi mi dva smo se vmes skregali zaradi tizga, ker on je imel ful želi, da prevzame ta Purki, ki je bil tretji član neko vlogo, Carl Pilkingtona, jaz sem bil pa prepričan, da je model ni zmožen, zato ker je ni imel tega resno, tega podcasta in se je poizkazalo, da ga res ni imel toliko resno, ki mi dva in po je vmeš spočilo, pa pol je on belkene izginil, mi dva smo ostala kolega in pol smo se pa hvala Bogu lotili teh fejmečev. Kih tudi ne bi bilo najbrž, če on ne bi bil toliko stran. To sem kar prepričal, ker z vama, kaj se zmenite, je kar težko. S Papičem že bolj po boje, ki z mano. Ja, Papič, lej, meni je bil najboljši, kaj Papič enkrat rekel, a se ga ti vprašal, kdo ga vprašal, kao, zakaj še ni Fejmič, v studiju je bil že postavljen, on tak je rekel ali napisal, kao, ja, Berganta čakamo. In jaz sem mislil, da sem bil izmešal, ki tako, tebe čakamo, ki si v Idriji budalo. A veš, jaz tebe čakam, da prideš k sebi. Ja, Idrija ni le letovišče, ne? sam tukaj si Karla Pinkertona prej omenil, to smo pozabili, ne? On je bil organski tak, ne? Ja. To sta imela še Steve Merchant pa Ricky Gervais nek podcast in so imeli pol tudi risanke, ne? Stari, ja, on je bil hodre, ampak briljanten. Briljanten hodre, on mene spominja na vsega tega, na tipičnega obrtnika, ki te pove, a veš, kaj, če si kdaj delal za obrtniki, ki oni se flegma modeli ponovati, ki te sam reče, direkt po resnici, pa na smešen način, in on je bil tako, on je bil take, Pilkington je bil ja, oziroma Maše vedno, tako razmišljanje, da res sam gledaš, ono, kaj je s tabo? Ok, dobro razmišljaš, ampak kako si upaš, kaj tega povedati? On spok ne razmišlja, da je kar kul narobe. Pa da se ga res dobro vse umestiti. Ja, in so pravili tudi neko vdajo z njim delati in solo pač jebi ga, ni šlo, ampak greva malo naprej počas. Čak, a to je ono, ki je bil Carl Pilkington abroad ali nekaj? Nekaj, ja, nekaj tazga. Greva naprej, neki si tudi igral, neki malega, ne? Nisi samo komik, zdaj si postal tudi dramski igralec. Povej malo o tej igri. Kjer je igri? Kje sem igral? Moš povedati sad, jaz... Ja, to s Papičem, Vodopivcem pa Devetakom. A ja, vidiš, to smo bili, ja, predstavo se me dali. Jaz si tako vse te, kar je na odru, da bi tako brkne izključno na sreče, no, čisto odkrite. One so imeli, nekdo je šel, ali sta celo dva šla, imeli so komplikacije, COVID, prvi šus, pršel, vse propadlo in potem manj Papič rekel, da se rekel, ok, gremo to delati. Ne zaradi Papiča, ampak roka na srce zaradi Devetaka, ki sem ga hotel spoznati. In je, no ja, Vodopivc tudi ni škoden, ampak potem smo imeli dve predstavi, no, mislim, da. In to je zdaj to. Ne vem, kako bo to po COVID-u, če mu še to sploh šli, pa moje, da ja, vse tukaj, da se nule naredi, je pa ful zahtevno, ker zdaj gledališče pa to propada in mislim, to je ogromno predstav se ni naredilo, ogromno ljudi ne ve, kaj bi delala, veš, mi še imamo to sreče, nismo samo tega čisto odvisni, ampak če si pa ti dramski igralce, pa kaj si ga pa res na srku. Ja, to je zelo res, ne, in smo glih pri ljudeh, ko niso odvisni, samo od komedija, pri hej heju si že zraven od Perice. Ne, nisem še. No comment. Yeah. The best. Par tedno nazaj sva delala tudi pogovor tukaj in je malo predstavil, ko sploh to je. Kaj je Perica? Ja, Perica je super, ne, fater, a veš, kukar ima dosti cajta v življeni in nima odra, da bi to spucil, ne, tako da je odlično. Kaj gost je to super, ki ti je dal ven vse, ker sem jo 6 mesecev nabiral. Ne, pa se, ja, ne, se ima se prijatelj. Koncept ima tistega hej, manj super. Ja, moramo se zmeniti, ja. Ja, le, vse isto pri vsaki stvari v življenju, veš.
In recimo, tako kot tvoje koline, ne, se tudi, da prvič ne veš, ko aš dubu, pa ne bršataš fen ali kva. Maš biti navajen, ker se kolin tiče, maš biti navajen iz otroštva, da si navajen, ali pa da se enkrat odločiš, da se boš navadil. Ja, jaz imam zdaj, ja. Koline, by the way, se letos tukaj zakomplicirali, da se nomen mesar ne upa nikamor priti in bojo klali ljudje prasce sami, pa bojo klali ful kasnej in ful se komplicira. Zdaj noben se ne upam kamor, zdaj si na občine omejen, recimo mesarje imaš pa v ta tretji občini, a pa to imaš tudi mehne okoliše in... Prasa, samo ti klet novembra, decembra, drugeč ne gre. Jaz ga imam še tudi živega za enkrat, ne, ampak po moje, ko što objavil, ne vem, še, ne, da bom, ja, po moje, da bo še. Ampak jaz imam prasa, ki je že zdaj težek, 230 kil, to bo, hvala Bog, imam flašen cuk, da bo to šlo v luft. 230 kil samih mišic drbrš, ne? Ja, samih mišic, pa... Pa veš kak je v dregi odvisno, kak ga kole, to je res zanimivo. Enega še vedno na pagare une daje, enega dvigujemo, eni maje. Najboljši itak, če imaš ti vilce za traktor, da ga ten dvigneš, pa pomaneuriraš, pa je to je najlažje, če imaš ti vilce na traktorju. Čak, sam neke organe treba testirati, a je to sam za divjačno ali tudi za domače živali? Za krave imaš. Za tele, kaže, za divjačno pogledaš organe, ne, če jih je treba jih testirati, za prašiče najbrž, da je zdaj jaka, je ona prašiča kuga, oziroma afriška kuga, kaj je. Zdaj bojo pa afričani kriv, ja, seveda. Vedno se stari, vedno se, kar cool je africanized bees, nikoli ni nič evropskega, ker je sranje, vedno je afriška gripa, afriške čebele, ono, azijska gripa, vedno je, iz unih kontinentov, mi smo super. Ampak, ja, ti imaš zdaj, pomaš steklino, pa to, pa imaš, v divjačstvu imaš tudi zajedavce, še po sebi jazbec, pa medved, pa to ima, ne vem, kako se v slovenščini reče, mislim, na angleščini, trichinosis, a neke, ko se tipo neki črvički naredi v mišicah, pa to sploh ne vem, kako ven dobiš, to je, imaš krče, pa ne vem kaj, če ne skuhaš nad 80 stopina neke, če bi do direkt sam sušit. Pa tak je bedarije, pa imaš pri svinah, pa to imaš metljaja, pa še mrskej se najde. Mislim, itak, vedno organe pogledaš, tudi če ne bi dol preveriti, pogledaš jetre, ledvice, kak zgleda, čreve, če je zdravo, je zdravo. To je the best, to je the best. Boš kaj materiale napisal tudi na koline, si tukaj že kak sklop narediti malo širši? Ful bi jih posnel, ampak je problem posneti to, da zgleda, mogo bi resno, če tvoje celo leto, da bi to posnel kot nek kulturni slovenski dogodek, zato ker, mislim, tudi mogo to mogo za RTV recimo delati, pa kitajega, za nekaj dokumentarno stvar, da ti cel koncept posnemeš, teh kolina, kak se prasec redi, kak ga kupiš, kak ga vzgaje, različne načine vzgoje, kak ga kuleš za sebe, kak gre, kak se drgač kuleš. Koline so v Sloveniji še vedno, hvala Bogu, dokaj velik praznik. Tam, ko sem jaz doma, so včasih enega prasca zaklali sam za mesarje, da se ga pa za sosede, ki sem rekel koline, da so enega direkt pojedli. To veš, koliko ljudi je moglo biti. Zdaj je to drgač, ampak meni je že vedno to tak, sem jaz navajen, da je to manj prijetno, ker sem doživljal tudi celo stvar, tako da je bila nikoli ni narejeta, tako da bi žival trpela, pa karkoli, pa redko kdaj se je kdo karkoli kregal, pa je bil živčen in pol je to, si navajen, veš, da ni benih problemov zravno, pa pol neke produkte dobiš. Ja, jak smo glih pri produktih, si prej omenil RTV, kako pa spremljaš in komentiraš, kaj dogaja? Kaj dogaja? Jaz še vedno uradno nisem odpuščen. Mene je to najbolj stari, ki je tako, to je itak televizija, ampak ja, jaz se še vzanč producent, ki pisao, ej, kaj zdaj je, moram priti na snemanje, ja že malo drkam, ki je tako, to je televizija, nima, ker se tega tiče nikoli,
potrebe oziroma navade, da ti sploh povej, pa to je kira kul, ali si še ti zraven, ali se, ti lahko delaš 10 let za ne, pa ti niti maila ne pošlje, sem začne snemati brez tebe. Pa to je vedno no hard feelings, pa križiš na naslednji projekt, ampak gledaj, Martač mi je super, drugače, super mi je, edin studio mi ni všeč, ampak ti mi že delo rečem, ker nisem tam, ampak od začetka mi že ni bil tisti, jaz ne štekam tega cevo voda. A ga ti štekaš? Niti ne, in tudi ti široki kadri mi niso čist jasni, a ni fora, da če imaš gosta, da ga približaš, saj tako sva midva, ne pa da imaš tam nekaj ruere od spred, pa nekaj šajbe od spod, ne vem. Ampak je, ne, so ja, objektno nebrž študirali to, ne? Ne, in če lihno. Mislim, vse drugače lep zgleda, za kaj drugega, to je meni Studio City varianta, Studio City studio, ampak kar se pa za komediji tiče, mi je pa preveč nek kleten prostor. Mi je pa Tilen ful dober. To pa ful sem vzanč, ono, ki je imel za COVID, ta skeč, ki ga je imel šloganje, ki sta ga Zigor je po moje naredila. Jaz ga po moje 10krat pogledal. Kaj fantastičen je bil. Ja, pa še naš kolega, ne, Admir Baltič, ne, ko je že pričko, Admir Peč. Ja. Ja. Ne, on tudi super dela te prispevke, se je kar spilo v možakar, je hard, dober, je hard, dvigne vdaje. Ja, se Admir je vedno, ko je nekaj za narediti, se vedno dokaže, mislim. Meni je najbolj zanimivo sam to, da vsi mislili, da je star 30. Ja, ok, sam to preden pozabim, pa Miha ja. Brajnik, ne, Miha Brajnik ja. Je tudi zdaj nater, a veš, kukar je pa zna igrati celo in sva imela tudi pogovor, po let mislim, da še ni bilo teh COVID omejitev, tip dela tudi stand-up za firme, ne, a si ti ga kdaj videl na kakem odru stand-uperskem Brajnika? Ne. Ne. Ne, nisem to videl. Mislim, vem, by the way, vsaj za tri vem, ki jih noben od naj ni videl kul nastopati, pa nastopati za firme. A res? No, ja. Super. Im ne bomo delali reklame, ne se prijavijo in pridejo na pogovor. Ha, pa da zvemo, ja. Kako to dela. Reklame, se oni imajo, ne rabijo reklame, zdaj itak nikjer ne moš nastopati. Ampak so ljudje, ja, za kire ne bi niti rekel, da nastopaj, pa nastopaj. Ja, lej, slovenski prak je dokaj nizek nekdaj in ne, že sam... Nisem rekel, mislim, nisem, ne trdim, da je karkoli narobe s tem, ampak, veš, niti da niso dobre, ampak tak bi bil presenečen, koliko ljudi nastopa, ali pa tudi na porokah, za kjere mora, če ti nisem kol ču, pa se mora enkrat videl ga, ali pa to... In oni nastopajo za firme, ne? In očitno dobro, ker jih najemajo. Ja, nismo pusto zaključiti misli. Slovenski prak je dokaj nizek in lahko nastopa marsikdo, ko hoče, ne? In ko zna dostav tiste pol ure. Se, to je važno, ne? Da imaš tiste pol ure, se ima folk fajn. Ne? To je nekak je smisel. Kdaj si ti začel prvič nastopati za korporativne, recimo, dogodke, zdaj smo glih v tem prazničnem času? Čakaj. Pa moram prav razmisliti. Pa moje... A pred skečoholiki ali po njih, recimo? Po moje po njih, už da ne vem, ampak vem, da te prve 3 leta ni bilo neč. En prvih nastopov, ki sem ga imel za firmo, je bil tle na Šmartinski. Je od spoda neka kletka, neke jogija, ka... ne zlaga, ampak pakira je, neka firma, da se spomnim, to je bil po mojem prvih, je toliko odmevalo, on je ta, mene se veš, na začetku tudi za firme, ki delaš, se ponavljati firme, ki iše in neke poceni in povzimeš enega, ki je na začetku, ki te vprašlo na en 150 pa 200 evrov, te je naredil pol ure, pa se v njema super zdela, ampak se tudi pogojeni s temo, in je bilo, ti se spomnil, jaz sam sebe nisem čul, ko sem mikrofon govoril, tako je bilo slabo zvočenje. Je tam je bil, ne vem, a je bil to moj prvi nastop, ampak po moje 3-4 lete od tega, ker sem začel do takrat, da sem začel za firme nastopati. Ker je pa isto, ki pa vsak drug nastop, lahko je dobro, lahko je za neč. Ampak večinoma je dobro, no, razen, če se ful preč pijani, tudi pa nimaš kaj.
Ja, in od tega je minilo že nekaj let, ne? In zdaj te vidimo v vsaki drugi reklami, in potem najbrž kličejo za vsako firmo, da bi nastopila, ne, ne? A, ne, ne, ne. Veš, da ni to tak, mislim, opa, ni lih tem za vsako firmo kličejo, še posebej zdaj ne, ampak je pa december zelo, zelo fajn mesec, vse tako pa restauracijah. V decembru si ti lahko pokriješ do stroškov, zato ker je jaz ga kličem kešember, zato ker res največ služiš v decembru. No. Ker je teh žurk ogromno in te rabi, jaz imaš tako pa 3-4 nastope na dan in če se te da furat pa da nastopati, je to super. In po januarja je itak mrtvo, februarja se počas začne, ampak ponavadi je tako, da december ful delaš, razen letos, in pol se januarja sesuješ, ker ti organizem samo odpove. Ja, ja, in letos, ki si glih omenil restauracije, bojo zaslužili edino Volt in e-hrana, očitno, dostavljalci. Ja, ja. In Pošta Slovenije, ko dostavlja pakete na mesto treh dobrih mož. Ej, gledal sem, da skos nekdo objavlja na Instagramu, kje so moji paketi od pošte. Jaz sem v zanček poslal, pa so prišli v enem dnevu do pošiljateljev, oziroma do tistih, kjer bi mogli priti. Ampak sam nisem dal priporočeno, moj če daš navadno je gre. To mi ne bi bankul jasno, stari, ki pri pošti, ki rečeš, da hočeš priporočeno poslati, ker tek, jaz vam tukaj ne zaupam, da bom plačal ekstra, da vam lahko težim, če nov prišlo tja. Cel koncept pošte bi mogel biti, to mora priti tja. To je, jaz predajem moj blago tep v zaupanje, da ga daš naprej in dostaviš do te osebe, ki jih ne poznaš. Ne pa ono, da tle imaš še ekstra gnar, da se už potrudil pa naredil tvoj job, tako bi ga mogel. Priporočena pošta, nekaj cajta sem se z nevladnimi organizacijami tudi ukvarjal, je kar koristna, ker recimo en mesec dober nazaj so bile ameriške volitve in so imeli neke zgodbe okrog pošte, nekaj recimo teden nazaj so imeli Desus volitve in so imeli spet probleme s pošto in priporočena pošta je un piltek, ko ga dobiš, da rečeš, jaz sem svoje oddal, kaj zdaj to? To je nekak fora. Mislim da. Dokaz. Ja. Ja, ja. A si mogel, ne, pustimo, sem te mislil vprašati, če si mogel kdaj dokazovati, da si kaj naredil, ampak se vemo, da... Dokazovati, da sem kaj naredil. Ne, v redu, ja. Ne, za ciklu sem se, veš, in tako se jaz malo ven zdaj s pajserjem nekako. V redu, Gašper Bergant. To si se pa red za ciklu, ampak to je pa ful dobro voditeljska poteza, tak, jaz sem se za ciklu, v redu. Gašper Bergant, pejmo na zaskriti. Kdo si, kaj počneš in zakaj si tu? Ne, lep, to se te mislim prej vprašati, pa se pozabil, nek si že glih govoril o hujšanju v tem. Recimo, moja pričeska je dokaj neurejena, ne, za razliko od tvoje. Kako hudiča si bil, na kakem snemanji, da so te ostrigli, ne, ali povej. No comment. Baš tako kot naši politiki doma frizerko, a ne? Ja, ja, tako. In ta striž, ne, to pa to naredi. Sej, lik danes je objavila, kaj že tale, isto sem videl, kako nek članek je bil, kako da popolne frizure med COVID-om, mislim, da se, no, ampak ja. Ja, bil je se pa snemanje in je bilo potrebno se urediti, ne, da ne bi zgledal tako totalno hoster, ampak mene mrš vedeti, mene je res enostavno postrišti, jaz gledam sam tle gr in tle malo, dol pa sem na vrhu postrižeš, pa imaš pa brivna aparat, pa gre dol, pa linije pa idek skozi držim. Ja, ja, linijo že držiš tle gor, sem tle od spodi, ne. Ampak enkrat si mi pravil, da si bil uro, dobro uro pri frizeri ali brivci, ali kaj že bila ta zgodba? Se spoliš? Enkrat sem bil, veš, kje sem bil, tam, kje Aleš živil čas, ne, ima še živi, od Aleša brat. Kaj že tle, ne, Savc. A je Savc? Koseze. Ne, ja se Koseze, se ne vem več. Tam od zade stari bil en frizer, ki me je večke eno uro pa po meni strigil. Pa še sploh brade nisem imel. Sam strigil me tukaj cajta. In ni mašine niti v porabu. Sam škarim in jaz sem bil tak stari ta. Ker sem videl, da je škar je prvo vzil, sem videl, da bi če pil tam ful cajta. Pa za brez veze. Po meni še pa enkrat tem pubec, ja tudi večke eno uro
ur 20, en pubec bril pa strigo, ki je bil po moje bolj na začetke, moj se je pa modil na en sestanke, tak moj je lahko pol ure poštimaš, vse drugo, kar je reč, je bolj, kar je zaradi govorjenja, kar lapam, ampak ni to komplikacije z mano. Se pravi, nisi glih zahteval uporabnik frizerskih storitev? Ne, to, če me zafukaš, bom rekel, v redu, se bo zraslo nazaj. Ha, to je dobra logika, ja. Jaz se lahko zmeri pobrijem, ne? Ampak boš videl, ko priješ v moje leta, ne? Pol se začne rečiti, pa se ne bi več, kakoli ne veš, če nazaj zrasli. Samo to je, to ste teorije, veš kaj, da če se ti, da če se briješ, pa to, to imajo ženske doskrat, če se noge briješ, bo je dlake bolj rasle. To ni bene logike, če bi to bilo res bil vsake glabučen, se sam brit začel spet. Sam močneje se ti zdi dlake. Jaz hvala ja. Bogu, imam dokaj močne lase, ampak bom pa pač druge stvari slabše imel. Ja. Tak je, nekaj gre, nekaj da. Ja, le, tak je že vlede, kaj čmo. Da pstiva zdaj to nego malo na strani, ne? A si slučajno zdaj, vem, da tudi, ko sva se pogovarjala par mesecev nazaj, si razmišljal o novem setu in predstavi. A si zdaj kaj napredoval v tem času, ki je malo več časa za pisanje? Neč. Absolutno neč. Lahko bi ti pokazal temle tablo, ko imam, se mi zdaj pripelo iz bivše pisarne, oziroma odkupil sem jo od bivših sodelavcev in imam par for napisanih gor, ampak neš konkretnega. Mislim, zdaj bom začel pisati. Imam fore, se jih pišem sproti, ampak ne morem jih izvajati in razvijati, veš, ker to je dokaj živa stvar in moraš delati. In če sam sediš, pa bereš, pa čakaš, da bojo popustili, da boš lahko delo, to, kar bi mogel delati, je pač malo kot zombi ratelj, mislim, ne vem, kak bo. Jaz reč, čakam, ko me čakam, da od tega konc, stari, ki je, lej, se veš, mislim, tuk, lih prej sem gruntil, tuk gnarja, ki smo leto zgubili, je se ti zmešalo. Ja, lej. In fora o tem, da ti lahko še kaj delaš, nekateri pa še tega ne morajo, ne? Tako da to. Se čustvujemo z njimi in jih bomo tudi povabili, ne, na dogodke. Recimo, ti hodiš tudi na open mic, kjer ni vstopnine in še vedno hodiš, čeprav ne, ti ne bilo več treba. Ne? Se vedno ti je treba, mislim, na open mic greš za to, da vidiš, kjer prehaja, pa vedno se kje spomneš še pri sebi, ki si padaš v element komedije, pa ti bolj to paše, pa začneš malo bolj tako razmišljati spet, a veš, kaj malo zamenaš krok ljudi, pa poj to caj. Tudi, če pride kak nov, pa vidiš, ja, pa pride, pa vidiš, da je dober, pa to, pa ga lahko spremljaš, pa vidiš, če si imel prav, pa tako ne. pa itak po treh mesecih neha. Ej, večina jih neha, se to je. Leto za open mic je katastrofa, ki tak noben ni prš, noben, ki se je loto, ni mogel nadaljevati, upam, da novi obupali vsi. Je pa ja, mislim, se, to je naša kultura, ti moraš hoditi na te začetke, tam, ki je začel pa hoditi. Kje už pa material sprobil? Lahko ga ja, na odru, tam, ki te plačajo, pa da ga dodaješ, ne, tam, ampak če bo čim jaz polurni set od konca do začetka proizvesti, smo neče vedno na open mic, ali? Odlično, ki si glih omenil tablo, lahko izdaš tukaj tudi mlajšim komikom, ki to se veselja in gledajo, kako hudiča narediš pol ure? Sam pišeš, pa nastopaš. Mislim, čisto, te prvo boš naredil 5-10 minut, pol boš naredil 20, pokaj nekaj boš imel pol ure, ampak da imaš pol ure materijala, si ga rabil proizvesti za 50 minut, da je pol ure uporabnega, pa za 40 minut. Sam pisati moraš, pa pol se staviti v nekaj skupno zgodbo, da bo logično, pa tak naprej. Ne. Traja. Polka enkrat se navadiš, ti boš pogruntil. Ja, ampak, ki si glih omenil tablo, gor pišeš one-linerje ali pišeš te 10-minutne ideje za zgodbo, v katerih bi lahko govoril? Ne. Zdaj si pišem sam bullet pointe, pol si pa v glavi razvijem, kaj bi rad povedal, pa si, da si bom začel zapisovati te fore.
že 2 leti govorim, da bom vse posnetke iz mobitela si ruknil dol, pa jih prepisal, pa razvil naprej. Zdaj pa mislim, da je res caj, da to naredim, na, ker kakor zgleda, bo tale sraje se še kar nadaljevalo in imamo še do poletja, po moje, cajta. Ja, upamo, da bo malo prej sprostitev, glede na ne, to cepivo, ki prihaja, da je. Ja, se cepivo je super, samo kot folk. Se vidiš, že se noči cepit, eni se seli na Švedsko, pol imaš, mislim pa, da zagra, pa da bojo dovolj ga preizvedli, pa vse, pa da nas piti, kako druge strani. Zdaj v Indiji, včeraj sem videl, kao neka nova strana se pojavila, ki je 300 ljudi hospitaliziranih v eni regiji, pa ne ve, kam maj. Zato veš, še hujiška pa, da je COVID, da ga je konc in takoj rukne neke drugega. Ko bo seveda prišli iz Afrike ali pa Azije, tučni ne bo, tako jaz prej rekel, vedno jih bomo obtožili. Ja. Ej, a si kaj tuhto, da bi recimo svoj fanbase izkoristil za to, da bi ne vem, vsakem tvojem fani poslal lahko 2-minutni klip, pa da ti ga prepiše, eh? Jaz ne vem, kak ti misliš, da ta svet deluje, ampak to ne bi cool funkcioniralo. Koliko fanov pa misliš, da imam, da bi bili tukaj aktivni? Morda 3. Lahko ti pa to povem, stari, da sem... Zanč me je, da sem bil na vikend pakete in mislim, če mi še kdo reče, da me ne najde, da ne najde mojega naslova ali pa spletne strani ali pa kitajega. Ena gospa je tako, nekaj smo v zoknih govorili na vdaji, ena gospa me je klicala 5 minut po koncu vdaje, da ona štrika zokne in jih lahko pošle. Stari, jaz sem se toliko strašil, nisem videl, kaj se dogaja. Jaz sem mislil, da me eni prvi zajebava in pa je rekel, imam tudi, če narabite z okno, imam tudi slike, ki jih delamo, veš, ne, tako, ok, super, ampak tak, točno, če mi še kdo reče, da me ne najde, če me ena 70-80 stara gospa najde na interneta, v roku 5 minut najde moj kontakt, lega, ne ti bluzi, da me ne najdeš, prav, me je očitno še preveč lahko, no. Ja, starejša populacija je že zavzela Facebook, očitno uporabljajo tudi Google in seveda zdaj pa penzionisti v domih za ostarele Zoom uporabljajo in so čist debes, so profiči ratala, veš. Smo mislili, da ne znajo na tipkovnica, kurac ne znajo, vse znajo, sam če treba, sam če treba. Vse znajo? Zakaj tukaj zdehamo, pojesti? Zato, ker sem dolgocajtni kušus, ni panike, stari, v redu je, sem bil dolg dan, ja, spal si po 2 stari in zdaj sem zdeha, dej, dolgocajtni se bo v redu, ni panike, ne se sekira, to si 3 gledalci bojo spod komentirali, super. Že 3 dni, stari, nisem normalno spal, ampak ja, populacija, ki je pri nas na net, je ful velika, mislim, da je skor 85-90% ljudi ima net na mobitel in ga uporablja. Kaj se ful nisem mislili. Jaz vidim, moji starši stari uporablja in net. Kamut, moja fotor zanč klico, da je najdu popust za gume. Zato, ker še nisem mogel verjeti, on je najdu na mobitele in je najdu popust za gume, ki ga jaz nisem mogel najditi. Ampak je bil, je obstajal. In sem ga pol najdu po 1 uri iskanja. Je bil tuk skrit eno, veš, reklamo me ven vrgle. In je dobil gume, pismo 30 evrov cenej. In to je skoraj 17 let star možakr, ki je se znajdu na mobitela, veš, ti ne moreš, vse tehnologije ni se tukaj hiter, da se je nauči, ampak ki se je pa najde to, kar hoče. Bere novice, maje un WhatsApp, maje Facebook. Edini največji problem je to, da jih nategujejo ljudje prek neta, zato, ki jih je lažje nategniti. To mene najbolj skrbi, kadarkoli dobim kak klic, a veš, da te foto kliče, da je nekaj najde, tako ono, o, upam, da še nisi kupil, a veš, zato, ker ne vem, kaj je dobil, ker vem, da, ker sem delal za eno firmo, nek nastop po let, so mi povedali, da spletni kriminal je že zdavne presegu droge, oziroma promet z drogami. Ljudje nategujejo, a veš, te ljudi, zato, ker vejo, da se na net in starejše gospe pošiljajo princem iz Alžirije ali pa bohve kot po 10 juri vse, kar imajo prišparano,
pomaš ljudi, ki iste ženskam iz Ukrajine pošila in polte. Jaz sem čul za primere, ki so kupili ne, stroj za ne, pa 10 jurjev, pa je šel cash v malor, zato je šel kar na en račun. In je ful nevarno, ne, še posebej, ki imaš veliko naraščajoč to starejše populacije, ki, ti, ki veš, da je to lahek plen za ene idiote. Imaš cele pisarne modelu, ki sam čakaj, kdaj bojo dobili te ljudi. Časem jim se savce na dom prodajali, zdaj jim pa kje drugega prekneta. Ne. Z mojo mati imava tak dogovor, da nič ne klikne, sploh pa, kadar jo vpraša za password, tega zapre takoj, ampak okay. Imam pa vsake tog časa še vedno klic, ej, virus imam na telefoni, a veš, ki so vne reklame na aplikacijah, ja. Virus imate, virus imam. Ja, seveda, vse v redu. Stari, moj foter je dobil nekaj, enkrat na telefon, ko me message je pošiljalo, a veš, ni niti videl, a je on kliknil, veš, a je v žepo, ki je imel, da se mi je odprlo, ampak, ali pa je bilo toliko mehna, ne videl, in me je pobiralo, me je message skozi pošiljalo, a veš, mislim, in to je nek nategunski program, ki je narejen za nekoga, da ne bo upazil, se veš, kak je to hiter. In je, mislim, mi dva niti ne pomislimo, da se ljudje odzune, ki bi kirga vatle nategnit, še posebej starejšega. Ampak jaz sem videl ljudi, ki so hodili, veš, ki še posebej tak na kmetijah, pa to se ti kar naenkrat avto pripelje in ti pripela ene posode in pot jih posiljuje tam z njimi, ali je neke posode, ali neke ima za prodati, ker je vredno 3 evre, prodaja pa za 150, veš. In bolj, ki je star človek, lažje ga naplahta, ali pa ti gre kar v bajte, ali pa, ker pri nam se bile, ali pa ti je ropa, in to je manj najhujši še, misl, pa imaš to, veš, da tak, da bo nekdo v ropo starše, pa ki je to, ker pri nam se bile eni model, nekaj cajte se eni hudli ropat, prav luče se bile, ful, veš, zato, ko lahko kasiči zaprte in se hodi ene pubi iz Kranja ropat. In pol se je to končalo, ko se hemo napačne mašle v bajte, ko jih je čul. Ko je, pač, ko jih je malo nagnal doma, nemoj te greči. A jih je rešil ta problem, prednji je prišlo do organov? Ja, malo je rešil problem, prednji je prišel do organov, ja, neč, po bi se tudi šli domov, ampak ne več v istem stanju. Ker to je, ampak večinoma, ki ti krade, ti pa itak sosedi krade, ali pa nekdo, ki ga poznaš, stari. To sem jaz, to imaš vedno čuvati, ono, je zajebano, če imaš vedno odzade v glavi, da nekdo te je sposobno ropati, stari. To ima ni blankul jasno, ki ti ljudje, ki gre na morje, objavljajo slike iz morja, tede, ki se na morje, ki tako si zmešan, en to gleda in si zapisuje, aha, ta naslov je zdaj prost. Ko sem včas še fotografiral poroke, v manjših skupnostih so imeli prav sosede ali pa celo v dveh primerih varnostnika, ko je šla cela žlahta in še sosedi na poroko, so najeli varnostnika, da jim je čubo hiše, ker so vedeli, da tudi da ga ni doma. Jaz ti lahko povem, da še bolj prefrigani se, oni, še bolj podli so ljudje, ti gledajo, kdaj je pogreb ali pa kdaj je maša za žlahtniki. Jaz sem to doživel, stari. Jaz sem to a mašo za žlahtnike? Ne, to, ampak ne, da je nekdo v to Evropa dbajte in poznam ta dva poba. Oba, zdajmo sem v šolo skup hodil, en je pa direkt zravno, stari. Sta čakala, da bo familija šla hmaši. Sta čakala nekje, kjer nimaš kaj za avto začakati, stari. In jaz sem šel za nalož gor, ko sem šel čuvati bajte, ker sem vedel, da to delajo, stari, in sem jih dobil pred bi šli. To ne moreš, to z barabuno imaš, kakor češ. Ja, nažalost. Ja, stari, jebi ga, taki cajti se, tep se zeha in pogovoriš o nekem mehnem kriminalu. Imamo pa kriminal belih ovratnikov, kukar pa se delamo, da noben za njega, ne ve. Te barabuni, ne, ki si omenil. Ko pa te zgodbe, kukar vama jih pravijo za Femiče, da še malo se vrneva na to, ne? A verjameš, da so vse resnične? Ne, lej, po moje, jaz jih obravnavam, kot da se, ampak
mislim, da, da nekaj jih ni, no. Ampak v, v bistvu mi je vseeno, dokler je content, dokler so zanimive, so vse sprejemljive. Ja, to je to, ne? To je to. Neki, neki se zgodi, neki porednega po možnosti, ne? Pa Fox sprobuje, veš, svoje literarne, mislim, probaj svoje literarne žilce, če jim bo šlo nekaj napisati, kar bo zanimivo. Ene stvari, ki jih preberamo, se tako na tole izmišljeno, veš, ki je za en preveč glup problem, preveč dobro napisano. In veš, da to ne gre skrb, da je nekdo tukaj pametni, da je takle formuliral stavke in taka napaka naredil v življenju. Ne gre, ampak v redu, pustimo to. To. Who am I to judge? Lej, moram reči, da sta zelo prijetna za nedeljsko kuhanje kosil ali pa vožno z vlakom. Ne? To, dokler smo se lahko še z vlakom okrog vozili, je bilo fino. In vam želim, da ta tako naprej še ostala. A so te ljudje kaj nagovarjali zdaj kakem drugem projektom še, kako povezovanje morda, kak je oddaje? Ne. Zdaj je, ker je, stari. Mislim, dokler, itak za oddaje, pa to si imaš sam, bolj, kaj ne spisati, tukaj nekaj trg, tle te nam benih prosu, da kam priješ. Ampak, ni, zdaj ni net, stari, zdaj gulimo luft, jaz imam decembra par online dogodku, zdaj da imam le, evo, da što, v petek objavil? A, recimo, ja, v petek. Evo, le, v soboto objavimo zjutraj fejmiče, pol imam na Facebooku vodim, a poznaš Koroška ali neke za Koroška regije, imamo nek pub quiz in pol zvečer imam prek spleta zžerjalo en dogodek in pa imamo 19. za Ruše en dogodek, Saša je, ne, 19. je za gasilsko društvo, enkrat prej, ne, je za Ruše, pole zagotovlja je 26. ampak ful je mala, ampak vse je prek spleta in pogrešiš to v živo. Ne vem, kako je zdaj dovoljena, lahko za avte, veš, tako je bilo nek, enkrat so probali v celo narediti na začetku, te pandemije, da se ljudje prišli z avto, pa trobli, pa da si imel to publiko. To je bilo kar cool izvedba. To bi mogel tle v Beticaj mrmala reč, da bi na parkirišče nadeli, ampak ne vem, če je dovoljeno to dejansko. Ja, glede na petkovo kroženje okrog parlamenta, mislim, da so zdaj avti tudi malo prepovedani. Ne? Jaz spoh ne spremem več novic, stari. Res. Ne da se mi več, ne da se, jaz sem te videl, kaj so v demokraciji pisali, pa tako, kaj the fuck smo prišli, stari, ki je tako, un, pa dons, kaj je, vse, kacina, ne, ono, kako si tako glup, da daš masko pred kamero dolno, pa dej na lepo te prosim, kaj te že poreži v cire, kaj si tako, jaz sem zanič nekaj mogel iti v Maribor, z dovolilnico sem z nekaj posnel, lega, v Maribor ne jebe noben mask. Vsak te deseti ima. Ful je razlika. Pa tak, ne vem, kaj bo. Jaz sem upam, da to cepivo prišlo in da bo enkrat mir, pa da ne bo nekaj iz Indije na novo prišlo. Tudi pa res se bomo nekomu hostu spravil. Ja, ta luksus imamo zdaj, da ljudje ne letijo več na turistične destinacije, ampak letijo samo še naši politiki po svetu, tako da če pa oni kaj prinesajo, pa itak ne bojo spet nič krivi. Ne, kot to, on je šel kaj, v Izrael je šel? Ja, ta drug majster pa Logar pa v Ameriko. Ne. Tak, nujno. Nujno je bilo treba. Mislim, tako, kaj se ti res zdi, kaj to gledaš, tako na, pa dej, kaj če me malo manj kak je bilo one reklame, ki se namest, da bi rekli, sem takle pokazali. Ki se počutiš že porez, ko bumbar, ko upoštevaš vse, pa stek, dejno. Ja, pa jasno ti je, da zdaj v času da svetovne komunikacije preko spleta, da se vidiš na štir oči, bo zihar neka korupcija od zadnji spet, ne? Seveda, pa z orožje. A si gledal to, kaj je bilo z orožje? Ja, več stvari je bilo. Studio City sem jaz gleda, ki je bil ta Luka Mesec, pa on ta drug, kaj je že odnosilo. To ni nrbrž. Ja, stari, in Luka Mesec začne ono, ja, kaj sploh delamo tam? Vojna ni potrebna, pa tako je ono, stari, vojsko imamo, kaj ti razlagaš? Daj mi nek
da je nek argument, da ne rabimo zdaj le vlagati v to, ne pa uno, v pravličnem svetu. Mi smo tam, stari, zdaj pa kamo naredili, ne moraš kaj reči, uno, mi smo peacemakeri, bolj kot pa warmakeri, ja, veš, uno, stari, ti z neke iluzije živiš, jaz naštekam tega nabave orožja, zastopim, da vojska rabi opremo, če je že imamo, to moraš plačevati, jaz sem isto proti vojski, ampak imamo je, stari, imamo in je treba to vzdrživati, to je bilo vedno drago. Ampak ne, je to zaradi NATO ali to je naša? Drugač, osnovna ideja našega odostovanja, recimo na Kosovu smo bolj kot ne peacekeeperi, druge pa je tudi to, da se pokažeš, da si zraven. Če se spomneš takrat, ko je bilo 2003 iraške zgodbe, so se začele, smo, mi Rupl je tudi dal podpis, mislim, smo dali obljubo, da bomo sodelovali, ne? Ja. In to zgodba, da si potem zraven pri biznisih tudi, ne? A veš, ker ja, državo porušiš, mora en zgraditi, ne? In ve se, kdo bo jemo cash. Ja, ja. Mislim, to je itak, ti ne greš vojna je biznis, ti greš tja nek posel narediti, a veš, se kdo pa ceste v Afganistanu dela, pa v Iraku, pa vse energije, a veš, dobi. Samo, pa smo del tega, zdaj smo v NATO, je treba, itak Trump je vlade stisnil, da je treba malo denarja nazaj dati, da novi za Američani in začeli švicati, ampak za to pa jaz ne vem, je bilo to zaradi pogodb z NATO, a smo mi za svoje kao mogli poskrbeti pa in dati, da ne hodili v copatih naokoli. Res je, da so slabo upremljeni naši vojaki, ne? Ampak hkrati tudi, če gledaš, kakor je sekretar zveze NATO, ne? Prišel v Slovenijo, pa se začnejo stvari premikati. Ne? In tudi Pompeo, ki je prišel, se začnejo stvari premikati. Ja, to, da neke politike prepeleš v Slovenijo in pa veselo mečemo denar na trgu probleme, namesto da poskrbeli za naše šipke, ne? Kaj smo naredili za penzioniste in tako, ampak zdaj sva čisto zajadrala, Gašper, čist sva zajadrala. Kaj prav? Malo jadra, tako kva? Malo jadra, tle ki smo, stari. Jaz imam fake studio, računalnik imam gor na likalni deski. Zravno imam mikrofon, tle imam neke obeske, rože, lučke sem jim sam sestavil, zastopiš, vse je fake. Nema malo, ne se cekirati. Vse, kar ne bo stane, je humor in tega pa hvala Bogu, kar nekaj imamo. Očitno danes bolj bal smo ga pokazali in smo glih pri tem, za desetkin kviz delamo tole, kaj že, kviz, jaz mislim, ker smo dobili neki štajerski nasvet, da jaz je preveč ljubljansko in zdaj je jaz in je ful boljš. A to, kaj gledaš, je kviz? A, ne. No ne. Comment. No comment, ja. Ne. Ne. Kube, sorry. Ne, nisem. Mislim, gledal sem ga v živo. In je bilo dovolj. Ne gledam ga. Dele. Veš ka, posodili se mi pobe neke knjige o mesariji, po izdelavi salam, pa tega, pa to zdaj berem malo. Pa še, imam ful za brezano doknari, tako da ne. Dele, lik tam na odzadi je omara polna knjig, ki se jih še nisem notil in moram jih zaradi decembra malo dati iz polic na drug glavo. Ja, to je zelo lepo. Papič je zanj dal tudi bravljeni zasvet Johna Cleesa in pa še enega je dal, ko sem zdaj seveda pozabil. Bo treba pogledati za nazaj, ljudje. Čist na koncu, John Cleese pa še stari. Pozabil sem. A bereš komike ali bereš leposlovje? Komike sem imel, vse li gledam tam nekaj, sem imel Frankie Boyla. Mislim, nekaj sem bral komedije, ampak ta knjige, ki pač v komediji govori, me pritegne in tak nasploh razen, če je pisano smešno, oziroma, da je kot komedija, ne o komediji, ampak zdaj imam druge stvari, bolj tako praktične za brat. Ena imam, ki me zanima o investicijah, ki me visi tamle, že pa imam ena, ki sem je že po moje trikrat na pol prebral, ki je o advertisingu. Ona imam ena, pač ja,
vlaganju, pač denarnemu in po manjkle v meseriji, pa v čebelah, pa par nekih romanov imam, ki jih moram prebrati, nekaj The History of Mankind, pa to, pa The Art of Forgery mi je dal tale, prav avtor mi je dal in še nisem prebral in moram prebrati. Tako je v kamni, ker nam se spomna, kako me Noah, ne spomna se primke. Ja, ja. Jaz sem se vmes spomnil, mislim, da je bil Nikola Tesla, ja, en izmed Papičevih knjig. Ja, zelo lepo, Gašper, no, zelo lepo, da to bereš. Kako pa Papič bere knjige o ljudeh, ki se tako kot on pogovarja iz golobi. Dobre, stari. To je lepo videti, to pa... Stari, v teh Femičih me res da best, kakor ima Papič to voditeljsko vlogo bolj prevzame, tih pa prebija zraven. No, nastavlja ti pa tolčeš, ne? Veš, kak je različno. Mislim, drugač, zdaj, ki se ne vidima, ki se sam pre kompa vidima, ki to je podavali. Jezus, zakaj si bil gleda? Zato, ker govorimo Papiču. Pa ne, ja, možno. Kaj sem mislil reči? Ful je čudno, ki se ne vidimo v živo, ko una energija ne dobiš čez, pa to je ponovadi edinkrat, ki se čez teden vidimo na kamere in je čudno. Je. Mislim, ne vem, jaz sem grunta, bi gosta tudi dali noter na kamera, a ga ne bi. Malo to zdaj razmišljam, da bi bilo bolj zanimivo. Ja, le, z gosti je, treba še malo te zamike upoštevati, pa interakcije. Oglejte si kviz, jaz mislim, mi boste videli, kakšni zapleti so možni z gostov. To je to. Čovjek, kako vam gre ta kviz, sorry, nema še malo s tebe. Stari, ta kviz je super, vsak teden si primoran, pa če napisati, moraš neki joke za ta kviz. Vsakič povabimo enega gosta, kdaj so izkušeni komiki, kdaj so open micari. Recimo, zelo dobro se je izkazal David Gorinšk, Jan David Klenjak. Recimo, s Kokošarjem smo imeli nazadnje, je bila tudi lušno. Zdaj jih bom pozabil. Mislim, da smo jih imeli še 6 zdaj v drugem lockdownu. Prihaja to ven v ponedeljkih o 9 na kanalu od 10. In je prav lušno. No? Ja, zato, ker je fred termina. Veš, ob tvarkih so ene stvari, ob sredih so ene stvari, vi imate vikende čez. Ne, nimamo mi do vikende. To v vikende objavlja. Kdaj snemamo pa kadarkoli, se zmenimo. To je vikend zadevo, stari. Ja, mislim, dam te nasvet, ki v ponedeljek, mislim, razen, če date naslov služba ali pa nekaj, da v folk vede, da v ponedeljek to gleda. Ker ti kvizi pa to je mišljeno za, bolj, pač ta mrš preklop narediti iz vikenda, da to čez teden gledaš. Kaj mi dva imamo, naprimer, tako, da mi dva v soboto objavimo, ampak prav vidiš, če je lepo vreme že zune, je ful manj ogledal do nedele in pol ponedeljek gre je gor, zato ker je ful na šihte in vemo se, kaj delaj. Ja, to je glasno produktivno. Ja, pač državne službe. Če pa je tako vreme, da je za neč, pa do nedele že ful dobimo pol ponedeljek pa do konca tedna bolj, ker ne ravno črpe. Ja, odličen nasvet, si ga bom kar zapisal, ja. Se lahko zapomneš, stari, iz ponedeljka del na petek. Ne, se ne zapomnim, stari, jaz vse napišem, ker če ne pozabim. Veš, ko delam zdaj, tele spletne pogovore, pretvarjam v podcaste in vsak dan dam enega ven, po nasvetu kolega tvojega Marka Kapitana, koja je že na Instagrami Kapitan brez ladje, tudi da ga lahko stokate, mi je dal na svet, da naredi to na Anchori in ti distribuira sam in ker je manj kot en teden od tega ima Apple podcast še ni approval ali kar koli morajo narediti, da štekam čist. Nimam nič ogledal, kar je super, ne? Tako da bom naredil eno knjižnico, pa bom pa začel se hvaliti, da lahko pogovore iz leta 2019 in 2020 poslušate na podcastih. Naredim še nek uvodnik, zmer povem, ko smo se kaj pogovarjali, pa kako neumno zbleknem in to je to, ne? Ej, sam nekaj, kje pa si ti izdelaj, ki gledam tvoje ozadje, si doma? Doma, tle v Ljubljani. Aha, okej, gledam, ne, tiste slike pa to. Kaj... Ja, ne, bela stena, ne, drugače tle je še kar kuhna, ne. Aha, okej. Tle je še kar kitara, walk-in, ne.
Ampak slike sem gor namontiral, ker sem dobil več komentarjev od kolegov, da fucking bela stena je moteča. In sem dal gor ene slike, ki sem jih imel Brooklyn Bridge, ja. Pa Apollo. Ne? Mm. Pač mene pa, mi dva smo imeli pa Sašo iz Radune vdaje spletne lih, da mi je pronar, da sem naštimal, pa me, da smo malo, vsak se je mogel kao studio doma zgledi, da zgleda čim bolj profesionalno pa to. Ah, da je sve čisto domače, čak izde sem dal sebe, ker sem genialc. Tebe, domače, ne, se vidi, da imaš radiator, se pravi si natoplen, se vidi, da imaš rože, se pravi imaš saj neko ljubezno življenje, če te že tvoje ne more gledati. In imaš vodo, in imaš vodo. Ja, tako da to je to, med korona, to še novega, to je še novega, stari. Napisal sem eno otroško igro, ker sem vas kobalam napisala eno igro v prvej lockdowni z Vardo za domovino naprej. In se je že bral v Žalskem, nekem amaterskem gledališču, tam pa Žalcih zamir pozabim. A so, nisem pizda vikar, če to je težko zdaj doma. Neki naveja, no, pozabim. In pa sem rekel, probo še sam in sem jo spisal, ne? Sem jo spisal, še naredil par komado za to in zdaj to pošiljam okrog folki, da mi kritizira, da lahko popravim. Super. Pa kaj, v čemu se pa gre? Osnovna zgodba je pač še enkrat otroška igra, dva lika, en, kakor dobi zavahtat panje od detka, se pravi nek kao mulc, in medo, kakor hoče osvoboditi čebele. Pa se dogaja seveda neki konfliktik, se pač neki pa nek slapstick komedijo, pač za otroke primerno, ki se najbolj na slapstick smejo bolj kot na neke intelektualne fore stila, no pustimo. In zaključ se tako, da ugotovita, da oba dva hočeta isto, dobro za čebele, ne? In pol medov čuva čebele, takrat, kukor ni dečka ali detka in zato dobi zameno, kukor se temu reče kozarc medu vsak mesec, ne. Tako da sodelujemo, nek bullshit pač. Lepo. Čak, da dobiš one Uber veganske starše, ki bojo to prišli gledati. Ja, kva, imaš kakaj izkušnje z njimi, ali kva? Ne, ne, onega se hardcore ne je imena, ki je izkoriščene čebel. Res, ali kva? Jup. Ja, dobro, no. A komarja pol tudi ne prepodijo, če jih piči. Jup. Dobro. Jaz sem že slišal pogovore o klopih, da smo preveč kruti do njih. Mi. A je to res pri klopih, to sem slišal, dokler so te večji sesalci v hos, se pravi srne in to, da te klopi niso unta žleht, ko imajo te borelioze, ampak so te ta normalni. A to ti kaj veš? Jaz, kakor sem iz Amerike nekaj bral, je tam, ki je ful jelenadi, se je borelioza ful v večjih, v večjem številu pojavljala in lahko ti povem tudi iz mojih izkušenj, da ko sem, ko imam te kamere zdvijat, pa to, ko hodim po stezah od jelenade, da bim absolutno več klopov, ko pa če hodim po drugih poteh. Okuženja, ampak sam po številu, vem, da tam, kjer je dosti jelenade, je tudi pojav borelioze bil prisoten. Zelo lepo. Te posnetke objavljaš tudi na kakem socialnem omrežju morda, tvojem Facebook ali Instagramu? Mislim, lahko bi kaj objavil, lahko naredim en nelih kanal, ampak lahko pa naredim par eno video serije. Mimo grede, rad bi se ti tle javno zahvalil, ki sem mi posodil fotoaparat, da sem lahko šel slike divjega Petinina leta spomladi. Ne, mi dva smo imela un intervju po moje pred temo, a ne? Pred sem šel slikati. Res je, di za kaj in če boš še kdaj rabil, seveda je oprema na voljo. Sploh zdaj v teh časih v fundela. 330 slik divjega Petelina sem naredil, ker je bil nor Petelin in to sem načrtoval, po moje sem 5 let hodil divjega Petelina, pa 4 leta gledati, čul sem ga vedno, videl sem ga dvakrat, nikoli ga nisem mogel slikati in zdaj sem ga prvič lahko slikal in je pač super bilo in nek, tako sem je rekel zjeble, da hvala Boga, da smo naštimali avtomatsko vse, ker ne bi mogel štelati vmes nastavitve ISO pa vse, ne bi mogel po svoje štelati, ker jaz, ker sem odložil fotoaparat, ker sem ga spustil, jaz sem mislil, da imamo zabline, stari. Jaz sem z celo roke sem pritiskal gor na tist fotoaparat, da sem slike delal.
Ampak hvala Bogu, da je mašina za delati in vse to zdrži. Hvala tudi tebi za več six-packov tudi in ne mene spraševati za te fotke Toma Gašper, ker vse, kar sem jaz dubil na kartici, je bila ena pomankljivo oblečena gospa, ampak tudi teh ne bom delil, ker sem seveda zbrisal. Gospodična, pardon, gospa, da nismo pri Papičevih, ne? Ok, Gašper, ful je bilo lepo s tabo, hvala za ta pogovor, ljudje poslušajte, uživite, jutri pridejo ven Femiči, tudi če je lepo vreme, vzemite slušalke sabo, pa našetno, če ni lepo vreme, pač poslušajte tako, kot se ponovat, danes z nami Gašper Bregant, jaz sem Matej Pušnik, uživite, to je to. Hvala, ki ste poslušali, lepo se imejte, lepe praznike vsem, pa ostanite zdravi. Srečno.